Назайсом. Investigation назай. Майнкрафт снапшоты. Такое, просто слышали. Чао, си, денкотле. И добродошли назад в Майнкрафт. И на... Нардили со нов снапшот. 20W720A. И на... Дода една нова ствар, как бы пришла в Майнкрафт 1.16.2. Кадр то приде вън. Не мем, рекли со да, да се бою фокусирали на, на фиксе за баги и то, не? Да бо... Игрца боль гладка ин, ин боль стабильна. Ампак со додали еще одну ствар, кого пришла в 1.16.2. Пиглин Брут, то е нова верста пиглина. Сгледа некако тако. Я лега. Сгледа фул кул, просто ма тако брезгутино. Скози око. Ин ма тле нек злат щитник на роке, ин ма злату секеро. Ин кул черно тако облеко, ин тле запонка от паса, не мен кей. Vedno zgleda tako, nikoli ne nosi oklepa in tudi nikoli ne nosi nobenega drugega orožja kot zlato sekero. In no, veste, da piglini imajo radi zlato in to. No, on, on ni neboječ, ne pohlepen. On, njega ne briga za zlato. Te, ga tudi ne briga, če ti nosiš zlato. On te bo napadl, ne glede na to, kaj nosiš in če mu ponujaš zlato. Zdaj Piglin Bruti, imam ga tukaj na sredini hotbarja, zato ker je danes središče pozornosti. Piglin Bruti so močnejša vrsta piglina. Spodnejo se samo v teh beščenih tukaj, v teh piglinskih oporiščih. Nikjer druge v nedeljo ne boš najdel Piglin Bruta. In če tega nekako uspe spraviti v normalen svet, bo... Bo rad v zombi piglin, tako kot normalni piglini, ne? A ja, čekaj, lej, tukaj je normalen piglin, ne? On, halo. Ja, veš, on umre v dveh udarcih z nedaritnim mečem. Kar pohvalno, ne? Ampak Piglin Brut. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Za Piglin Bruta rabiš nekje tam sedem udarcev z nedaritnim mečem, ki naredi osem škode, da ga ubiješ. Ne rabi oklepa. Torej, ja, Piglin Brut je bolj neustrašna, bolj močna, žilava verzija piglina. In Piglin Brut te bo napadl, tudi če nosiš zlato klep, zato ker on, ne vem, z vsem srcem čuva ta kraj. In če ga boš ti napadl nazaj, te bojo napadli še vsi drugi piglini. Zato je zelo nevarna ta stvar. Tevi baščani so ratali dosti nevarni še zdaj. Tako da, preden naredijo 1.16.2 javen, dejte hitro oropet vse baščane, kaj jih vidite. Ker pole bojo ratali kmalu zelo nevarni. Mislim, da Piglin Bruti tudi lovijo hogline, nisem siguren, no. Čekaj, za hogline rabiš nekje šest udarcev z nedaritnim mečem. Piglin Brut je močnejši od hoglina, ali no, ima več src. In naredi tudi ogromno škode, sekere so močnejše od mečev, ne. A ja, pa tudi piglini, to ni zdaj najnovejši dodatek, ampak piglini so ratali bolj pametni. Zdaj tudi slišijo, kadar odpreš skrenjo. Ne, ni treba, da so prav zraven, da te napadejo. Ampak to ni več tako pomembno, ker zdaj tak... Zdaj bojo tako napadali vsi, kadar boš se branil pred Brutom. No ja, med drugimi dodatki pa, Zoglin, zdaj ga lahko daš na povod. Mislim, so srečo s tem, ampak ja, lahko ga daš na povod. In tudi na ta miceli se lahko da te nether gobe. Ker, ja, pač, miceli je za gobe, ne, vse gobe bi mogle biti na njem. Tako da to se zdaj lahko postavi tudi na miceli, ne samo na ta nilium. Ja, kot vidite, če daš Bruta tle v normalen svet, se začne malo trest. Ja, malo, ne vem, mu je mraz ali kaj. A ja, tudi on ne prenese ognja, on tako ko piglini, če pade v lavo, bo umrl, tako da, to je fajn, ne. Mislim, na piglini, hoglini in tebi piglin Bruti so edini reči v nederju, kaj jim dejansko škodi vročina ali ogen. Ampak, ja, kot vidite, se je spremenil v zombi piglina in ima zlato sekero, jo je obdržal, se ni spremenila v meč. Superca. Čekaj, hočem nekaj testirati, ne skočim nazaj v neder skozi svoj zelo čuden portal, pravzaprav. Ampak ni važno. Hotel sem narediti eno smrtno bitko, da vidimo, kaj se zgodi, če... Če damo vindikatorja proti Piglin Brutu, čekaj, najprej je treba. Melček, če niste vedeli, lahko preimenuješ imensko značko v Johnny in tako poimenuješ vindikatorja in potem bo napadl vse. Da vidimo, kdo zmaga. Oh, to je bilo hitro. Čekaj, bom kar tako naredil, da se bo vsak klic v Johnny, ki se bo sponil. Ja, da vidimo dva proti Brutu. A, okej. No, da vidimo. Ohoho. Aha, okej, torej, Piglin Brut sam popolnoma uniči vindikatorja, ampak če daš dva vindikatorja proti njemu, pa ona dva uničita njega. Zanimivo, ne?
Kul, cool, no, ja, to je to, to je moj eksperiment. In to bo tudi to za današnji video, razen tega so popravili ogromno bugov in napak in to. Zdaj je igrica bolj gladka tudi, se mi zdi, nisem siguren, no. In to je to, no, ajmo 1000 lajkov, dajmo provati dobiti. Če ste uživali, stisnite like, ne, in naročite se. Ampak ja, lepo se imejte in solato pojejte, vse najboljše, če je danes svoj rojstni dan. In se vidimo, upam, da kmalu. Ajde, adios.